Kot je dejala direktorica Splošne bolnišnice Brežice Anica Hribar, je bila odločitev o nakupu nove CT naprave in laboratorijske opreme nujna. Vse te stare naprave so nam lanskem letu odpovedale, popravila več niso bila možna, zato smo se pač morali odločiti, da nakupimo nove, saj brez teh osnovnih diagnostičnih aparatur bolnišnica ne more opravljati svojega poslanstva. Vrednost naložbe je znašala nekaj manj kot 1.200.000 evrov. Od tega je vrednost CT naprave 763.000 evrov, priprava prostora za CT 190.000 evrov, nove laboratorijske naprave pa dobrih 210.000 evrov. Vsa sredstva je morala zagotoviti Brežiška bolnišnica. Za pomoč pa smo zato zaprosili okolje, donatorje, različna podjetja in lokalne skupnosti. Priskočili so nam na pomoč, tako da smo zbrali 150.000 evrov namensko za nakup CT naprave. Občina Brežica je zagotovila 100.000 evrov, občina Krško 20.000 evrov, občina Sevnica 10.000 evrov, potem pa različna podjetja, od različnih podjetij pa smo dobili še približno 20.000 evrov. Nabava novega CT aparata je velika pridobitev za bolnišnico, kajti danes za varno in kakovostno delo potrebuješ poleg strokovnega znanja gotovo tudi sodobno opremo. Naš zadnji CT je bil nabavljen leta 2011, že takrat je bil po obnovi kupljen stari aparat, tako da smo se v zadnjih letih srečevali kar naprej z okvarami in popravili in velikimi stroški in v bistvu izpadom dejavnosti. Zdaj pričakujejo, da bodo zadostili potrebam in opravili več preiskav. Leta 2016 smo naredili 1700 preiskav, leta 2017 je bilo čez 2000, lani mislim, da 2600, letos imamo plan čez 3000 in o pol letju smo naredili že 2040 preiskav. V Brežiški bolnišnici si v bodoče želijo tudi nabave aparata za magnetno resonanco. Direktorica pa se je ob tem dotaknila tudi kadrovske situacije v bolnišnici, kjer je sicer zaposlenih 358 oseb. Tako kot povsod bi tudi mi potrebovali na določenih področjih še kakšnega zdravnika. Trenutno najbolj potrebujemo pediatra, potem bi potrebovali še kakšnega kardiologa, tudi kakšen ginekolog bi nam prišel prav. V zdravstvu je veliko prahu dvignil dokument o kompetencah v zdravstveni in babiški negi, ki bi med drugim moral popraviti krivice srednjim medicinskim sestram, ki opravljajo enako delo kot diplomirane medicinske sestre. Kar se tiče pa medicinskih sester, smo uredili skladno s pravilnikom torej stvari tako, da so dobrih 10 srednjih medicinskih sester je napredovalo v diplomirane medicinske sestre. Vendar pa se pojavlja problem tistih srednjih medicinskih sester, ki vendarle še vedno del kompetenc diplomiranih opravljajo na svojem delovnem mestu. Zato računajo, da bo v bodoče ministrstvo ta problem tudi na nek način razrešilo.